iščemo rogove od jelenov. Fantastična hvostica. Kakšne sledi so. Jaz, če bi bil jelen, bi bil tukaj nekje. Tole ni glih od jelena. Tole pa je zagotovo. Pravi na južni strani pobočja. Spravo to smo zdaj na gore na vrhnega hriba, kjer ponovati jelenjad počiva. In seveda je velika možnost, da tam najdemo tudi roka. Ne? Poleg tega se pa še malo lovišče pregleda, pa se malo vidi stalež, malo sledi. Medved je že buden. Eno, takole. Ovo pa dolina. Patja se oglaša, da upozarja nase, da ne bi kakšen medved srečil. Kar je pač normalno. Če smo mi v dnevni sobi medveda, je pametno, da upozorimo na sebe. Da smo mi gosti, a ne? To je isto, kar bi jaz prišel do vas v polnoči, pa rekel živa, kako si. A ne, v poslo, hvala. Ne v poslo, kakorkoli, da se ne bomo zdaj zafilozofirali preveč. Skratka, jelenjad tukaj počiva. Bomo pa še naokrog malo pogledali po stečinah, če kaj najdemo. Če pa najdemo, pa vsekakor objavim.